Predstavitev tehničnega stanja vozila Audi A6 z letnikom izdelave 2018 ter z 140 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec je odlično ohranjen in je nepoškodovan. Zadaj levo vzmet ter blažilnik. Obe komponenti sta v odličnem mehanskem stanju. Zadnja prema je odlično ohranjena. Zadaj desno vzmet ter blažilnik. Obe komponenti sta v odličnem mehanskem stanju. Zadnji diferencial je odlično ohranjen in je nepoškodovan. Rezervoar za gorivo je odlično ohranjen, brez poškodb. Zaščita pod vozilom na levi strani je odlično ohranjena in je nepoškodovana. Prav tako zaščita pod vozilom na desni strani je odlično ohranjena in je brez poškodb. Zaščita pod motorjem je odlično ohranjena, nepoškodovana. Spredaj levo, roke, manšeta, končnik, blažilnik ter vzmet, vse komponente so v odličnem mehanskem stanju. Prav tako spredaj desno, roke, manšeta, končnik, blažilnik ter vzmet, vse komponente so v odličnem mehanskem stanju. Spodnji del sprednjega odbijača ima manjše praske. Vozilo je opremljeno z letnimi pneumatikami Michelin, z letnikom izdelave 2020 ter z 4 mm profila. Sprednje levo platišče ima manjše praske ter poškodbe. Prag na levi strani vozila je odlično ohranjen in je nepoškodovan. Zadnje levo platišče ima tudi manjše praske. Zadnji del odbijača ima manjše praske ter poškodbe. Zadnje desno platišče ima tudi manjše praske oziroma so površinske. Prag na desni strani vozila je odlično ohranjen, brez poškodb, ter sprednje desno platišče ima manjše površinske praske.